Rekli smo že, da so pridni organizatori današnjega tekmovanja Turistično društvo Besnica in Krajevna skupnost Besnica v sodelovanju z Mestno občino Kranj in Kulturno-umetniškim društvom Ljubečna. A bi jim brez pomoči ljudi, ki jim je mar za slovensko ljudsko glasbo, torej današnjim sponzorjem, to veliko težje uspelo. Zato je nujno, da jih predstavimo in se jim zahvalimo. Glavni medijski pokrovitelj je Gorenjski glas. Ostali pokrovitelji pa so Domplan, CNC Strumat iz Spodnje Besnice, Mehanizmi Lipnica, Mitron, Domtrade, Vigret elektroinštalacije, Autoservis Sušnik, Tiskarna Mesec, Pub Naklo, Market Resma Naklo, Trgovina Korotan Struževo, Zavarovalnica Triglav, Eurocom, ostale bomo pa še v drugem sklopu predstavili. Ne smem pozabiti povedati, ker je to res odlična priložnost, da si lahko ogledate harmonike, tudi sprobate jih lahko. To so, zdaj imamo tukaj tudi plakate, Rutar, potem Zupan in Munda. Povedali so mi, da jih boste lahko tudi sprobali, tako da res ne zamudite priložnosti, v osnovni šoli jih imamo. Sedaj pa nadaljujemo. Tekmovanje nadaljujemo z našimi najmlajšimi, ki so v skupini do 12 let. V zaodrju že čaka skoraj 11-letni zgovorni Štefan Grašič iz Podnarta, ki nas bo po Avsenikovi avtocesti zapeljal v nadaljevanje tekmovanja. Za njim pa bo nastopil Samo Debeljak. Izvoli. Thank you.
Hvala lepa, Štefan. Hvala za avtocesto. Na oder naj pa pride in se mi pridruži Samo Debeljak, je rekel, da je Debeljak, mi je popravil. In sicer star je 11 let, prihaja iz Šenčurja. Zaigral pa nam bo Miheličevo Ko harmonika zapoje, pa da slišimo, kako njegova zapoje. Pripravi pa naj se, pa poglejmo, Gašper Komac. Samo, hvala lepa, super. Na odru pa se mi bo pridružil Komac Gašper, ki prihaja iz Križev. Star je 9 let. Zaigral pa nam bo Čredo v galopu Franca Delčnjaka. Pripravi pa naj se Erika Benedik Marković. Thank you.
Bravo, Gašper, ti si pa pravi godec, res. Koliko časa igraš harmonko? 2 leti in pol. 2 leti in pol. A ti kaj vroče pri tejle pod tole nošo? Mal že. Je harmonika tvoja? Tvoja. Si že kaj sošolcem kaj zašpilal? Tudi. Tudi, jaz ti želim veliko, veliko sreče. Jaz se ti prav predstavljam. Mečkan višjega, ansambl, to super, odlično, bravo. Na odru pa naj se mi pridruži Erika, Benedik Marković, ki prihaja iz Kranja, stara je 10 let. Zaigrala pa nam bo Slakovo, Sinko, ne sprašuj. Pripravi pa naj se Domen Osterman. Hvala lepa, Erika. Tukaj na odra pa prihaja Osterman Domen, star komaj 8 let, ki prihaja iz Luž pri Visokem. Zaigral nam bo pesem Franca Miheliča Majsko cvetje. Pripravi pa naj se Matic Čebulj. Thank you.
Hvala lepa, Domen. Na odru pa se mi bo pridružil 10-letni Matic Čebulj, ki prihaja iz Šenčurja. Ker pa je mesec maj ravno kar mimo, bomo lahko še enkrat uživali v majskem cvetju Franca Miheliča. Pripravi pa naj se Kavčič Aljoša. Bravo, Matic, super si zašpilal. K meni na oder pa prihaja Kavčič Aljoša, 10 let je star, prihaja pa iz Železnikov. Njegova pesem, s katero se bo predstavil, je Roberta Gotarja, avtorja Roberta Gotarja, ki pravi: Uspelo je. Pripravi pa naj se Žiga Petrič. Med tem bi pa zelo, zelo rada pozdravila med nami našega župnika, gospoda Andreja Jemca. Pozdravljeni in dobrodošli.
Sem prepričana, da bojo tudi zgoraj pomagali, da bo tole dobro izpadlo. Vas bom pa potem prosila že za kakšno besedo malce kasneje, da res dobro uspe tole. Izvoli. Hvala lepa, Aljoša. Odlično. Na odru se mi bo pridružil Žiga Petrič, ki prihaja iz Cerkelj, z pšenične police, star je dobrih 9 let. Zaigral pa nam bo skladbo Andreja Blumauerja Veselo v Kamnik. Pripravi pa naj se še en Žiga, Žiga Puc. Hvala lepa, Žiga. Takole nas kar malo pete za Srbijo, a ne? Taka letna polka. Pridružil pa se mi je Puc Žiga, ki je star 10 let, prihaja iz Lukovice. Zaigral pa nam bo
pesem Roka Švaba Kiss Me. Pripravi naj se pa Luka Mlakar. Bravo, Žiga, čakaj, mečkem počakaj. Kdo te je pa navdušil na to, za tole pesem? Si se sam spomnil? Ne, učitelj. Učitelj, bravo, Kiss Me. Punce bojo kar norile, mislim. Lepo, z mano je pa že Luka Mlakar, ki prihaja iz Peračice. Star je 11 let. Zaigral pa nam bo pesem Slavka in Vilka Avsenika. Priredbo je naredil Mirko Šlibar. Po domače, malo drugače. Pripravi pa naj se Matic Jeraj. Izvoli. Thank you.
Bravo Luka, bravo. Mi pa že hitimo dalje, danes je res vroče. Pijete dovolj vode, upam, da? Ja. Prav občudujem tele mladeniče in mladenke v narodnih nošah. Danes je res peklensko vroče, zato res vodo, vodo, vodo. Z mano je že Jeraj Matic, Matic izvoli. Star je 10 let, prihaja iz Vodic. Zaigral pa nam bo Klavžarjevo skladbo V galopu. Pripravi naj se Izak Kokal. Matic, dobro si tole odgalopiral. Kdo pa navije danes tukaj zate? Ja, družina. Družina? Malim pomahaj, no. Družina, vi pa malo zaploskajte, no. Ja. Bravo, Matic. Z mano je pa že Izak Kokal, ki prihaja iz Sevc. Star je 10 let, zaigral pa bo skladbo Slavka in Vilka Avsenika Za kratek čas. Pripravi pa naj se Patrik Ahačič. Thank you.
Hvala lepa, Izak, odlično. K meni na oder pa že prihaja Ahačič Patrik. Star je 10 let in prihaja iz Loma pod Storžičem. Zaigral bo pesem Slavka in Vilka Avsenika Polka na okrog. Pripravi pa naj se Trojanšek Gašper. Hvala lepa, Patrik. Na oder pa vabim Gašparja. Gašper Trojanšek se mi je pridružil. Aha, tamle njegov fanklub vidim. Pozdravljeni v besnici. Namreč Gašper prihaja iz Domžal, star je 11 let. Zaigral pa nam bo prekrasno Avsenikovo skladbo Tam, kjer murke cveto. Sicer pa naj se pripravi Lenart Lah. Thank you.
Bravo, Gašper. Ja, pravi mali lep godci so tole, res. Z mano na odru pa je že Lenart Lah, ki prihaja iz Lukovice, star je 11 let. Zaigral pa nam bo skladbo Jožeta Burnika Spet v Mengšu. Naslednji pa bo z nami Lovro Perme. Izvoli. Lenart, lepo si zaigral, res, ampak tudi za godca je pomemben tudi videz. Si si sam tole frizurco naredil? Ne. Ne, ti mamica pomagala. Reč bravo mami, lepo zgledaš, super, hvala lepa. Z mano pa je že Lovro Perme. Lovro prihaja iz Zgornjih Gameljn, star je 11 let. Zaigral pa nam bo skladbo Slavka in Vilka Avsenika Od vasi do vasi. Pripravi naj se pa naslednji Aljaž Petek. Thank you.
Bravo, Lauro. Lepo si nas popeljal od vasi do vasi. Super, bravo. Naslednjega na oder pa vabim Aljaša Petka. Aljaš prihaja iz Britofa pri Kranju, star je 10 let. Zaigral nam bo skladbo Franca Miheliča, ko harmonika zapoje. Kot zadnjega v tej skupini pa vabim potem Blaža Omahna. Aljaš, lepo ti je zapela harmonika. Si tukaj prvič v Vesnici? Ja. Bo še prišel, a ne? Bom videl. Tukaj nikoli ne zebe. A ja, boš videl. Prav, jaz ti velim veliko sreče, ti želim. Aj prav? Srečno. K meni na oder je pa že prišel zadnji v tej skupini, ki bo sklenil ta krog. To je Blaž Omahen iz Svete Trojice. Poglejte, fan klub tamle. Star je 10 let. Zaigral nam bo skladbo Franca Miheliča, Rajanje na vasi. Izvoli. Thank you.
Bravo, Blaž, počakaj mečken, ti si pa zadnji, pej, če me ali tlele z mano. Ker pridi tukaj le. Za Godca smo že rekli, da je poleg kvalitetnega igranja pomembno tudi videz. Pri Blažu smo pa videli tudi prijeten nastop, ne? Se pravi, tudi video mora biti. A si vedno tako živahen, fant? Ja, skoraj vedno. Si? Je mami vesela, kad skačaš, pa veselo uriskaš. A zauriskaš kdaj? Ja, tudi. A znaš zauriskat? Ja, bolj tako. Pa dej, no. Juhu! Dobar je, super!